Živjo, dobrodošli v vlogi po izdajatvi. To gre zirgo. Nadaljujem. Po izdajatvi novega komada ansambla. Wow! Dobro jutro. Ura je zgodnih. 16:50. A si že kdaj čul za take voznike, ko si kupijo Audija? Pa pele 30, tanko je 50, ali pa 60, tanko je 90. Zakaj si fucking pol ne kupiš Clio, no? Recimo, ena izmed opcij. Čau. V glavnem, da gremo danes v Zlodej production. Bomo probali nekaj posnet. Več probali, mi bomo posneli. Bomo nekaj posnet. Tak da, se vidimo tam. Zdravljen. Živjo. Bi ogri pa dekline, a kak bi že Urban rekel. Jaz sem tudi parš sam bojde na snemanje, se danes neka dela, tak da mu videli, kaj bo. Ja, dobro jutro, smo tule na kmetiji Cesnik. Kaj še rekel, kje si ga pil včera, da si mi zaspal? Pa nisem pil nikjer. Moramo je tura je, 8:30. Zelo da je čaka. Sem tak medel, da bom na levi čukal, mislim na desno čukal, na levo neče čujem, ko bom vneto. A res? Ja. Okay. Smo nam spet prišla. Ali ja, zelo da je tule tak osebno. Zmačkan. Smo ga tak zgoda ga zbudimo, a dan smo malo več bomo plačali ti, ko smo te tekle ga. Ja, glavno da se vzpustili. Pri tem delu ponavadi postane tem, ki sedijo na tem kauču, rahlo dolg čas. Če dolg čas? Ne, še. Sem vitanje imate pa res lepo vreme. Pri nam je megla. Dimo vitanje sonce. Vrta, sončni kraj. Sponzor dogodka. Diamant. Več, mi smo prespeli tudi gre na Trepič. Lepa. Narava dol. Lepa. Istinska dolina, oprobaj vam nekaj posneti, če se bo dalo, pejte z nami. Pojte, tako mene, že roka boli. Ne, še klepa, zdaj. Hecam. Kaka lipa, ti vidiš kako lipo tu je. To je sliva. Struška. Za njega je vse, kar je Bejlon lipa. To je ful lepo. Je dober. V redu, pa še, ne da? Zelo. Lahk. Lej. Otroci. Otroci so se vrnali. Lej. Naši so prišli. Kaj je naši kamar? Se malo stisne. Ja, pa za roko se prime, tam pa res klobuk sem strčen. To pa že erotik, a je. Malo te bom mogla napodrat, da boš se ne boš... A jo, vedem. Kako te, jaz ne vedem, da boš ti, če si igral. Malo te bom mogla napodrat, sam tak, da se ne boš svetu, pa da boš... Mev na približno isti odtenek kože, no če si Francija pogleda, si se mu tako nikaj vidla. A smo kaj doraz gledam? Fajne look. Malo. Koliko da?
Vojtek tiši. Ti tišiš, Vojtek. Jaz tišim, ja. Pa da ona gre zraven. Ja. Aha, okej. Okay. Pa se pol spodfeclaš, pa padeš. Ne, to ne. Vemo še enkrat. Ja. Tek je to, mi smo zdaj zaključili snemanje za prvi dan. Dej, kar bo pa v drugem dnevu sledilo. Tam bo malo bolj sicer naporno. Malo več bo šlo, a ne Urban? Ne. Viš, da bo šlo. Našim snemalcom se zahvaljujemo za enkrat. Da vemo še kam lahko jutra zvečer prijemo. Živjo. Pozdrav. Kako? Jebeno. Jebeno. Zakaj? Tehnične težave. Kako ide? Zaenkrat je v redu. Tehnične težave? Ne. Stabilizator je malo jebo, ampak smo zrihtali. Je Aljaž Zlodej to vse zrihtal. Zlodej production squad. Kakšni so občutki pred snemanjem? Oslepeni bomo. Slonce nam vsi je, kup jaz. Stopi pol koraka nazaj. Ampak zadeli smo pa pravo vreme. Nebo je brez oblačka. To je pa res. Glavne, mi smo zaključili za eno lokacijo, zdaj se pa predstavimo še na drugo lokacijo. Da videli, če bo tam še boljše. Evo! Da imamo eno odlično situacijo, a ne? Ja, pa jaz sem imamo kas. Tega. Kure! Kure! Ne moramo se ga ne biti. Kako... Le, vidiš, kaj si vidiš, pa tebe. Vse kar vredo, ne bo tam zraven tebe. Ker dobro da pelje. Kakšni so občutki, Urban? Niso preveč fajni. Niso preveč fajni. Kaj ti da tako misliti? Veter. Veter. Ja, zdaj smo se zaključili tole snemanje. Bilo je kar naporno, nisem si mislil, da bo tako naporno, ampak lej. Lej, to je naš otrok, bi rekel. Stay tuned. Drugač pa naslednjič pa objavimo točno datum pa uro, kdaj bo izid. Drugač to prije za videospotom zun, še enkrat. Kaj za videospotom? Za videospotom pridejo behind the scenes. Ja, tisto tako, tak ne mislim uro pa datum, kdaj bomo uradno ranširali naš YouTube posnetek, ki bo ta... Ki bo pred tem, kot tako... Ki bo pred objavu tega videoposnetka.